Andrej Karoli, glasbeni urednik in voditelj, dobrodošli na N1. Živjo, hvala lepa. Če bila midva zdaj na valu 202, bi ti zavrtel kateri komad? Gari za DJ, Faithless. Okay. Mi bomo pa zavrteli špico. N1 podcast, Suzano Lovec. Lep pozdrav tudi vsem gledalcem in gledalkam, poslušalcem in poslušalkam. To je N1 podcast in z mano, kot rečeno, torej Andrej Karoli, glas, The Voice, ena najbolj znanih radijskih osebnosti v državi, eminenca na področju glasbe. Andrej, midva sva se pogovarjala, da prideš k nam na N1 za gosta, ko je bila ravno mimo Eurovizija, pa se nama potem ni uspelo dobiti. Ampak smo veseli, da si danes tukaj z nami. Takrat sva torej na zvezi, pa vsem vprašam s tem pogledom, zdaj s to časovno distanco za nazaj. Letošnja Eurovizija, tvoja ocena? Ne vem, če bi rekel temu ocena. Mislim, da imam 3 songe, po katerih brez težav posežem, plus 2, če je nujno. Show je bil okej. Mislim, Eurosong je, jaz imam po moje tako ene 6 različnih življenjskih obdobij, v katerih bi razmišljal o Eurosongu. Niso vsa diametralno nasprotna, ampak recimo prvi občutek Eurosonga je, ko sem bil zelo majhen otrok. Pričakovanje? Abba in to. Ja, niti ne pričakovanje, vedno sem bil bolj nagnen k temu, kakšno glasbo bo to prinesel. Ne? Potem sem imel eno fazo, ko sem bil jezen, ker se mi je zdel, da to, da je orkester zraven, da to zadržuje napredek glasbe, ki je sicer ob Eurosongu, govorimo pop miljejo, šla v neko drugo smer. Potem sem bil jezen, ko so orkester dal stran, ker se mi je zdel tako brez mesa. Potem sem pa postajal jezen, ampak sem se s tem sprijaznil, da ne bom rekel, da glasba nima več nobene teže, ampak da gre predvsem za televizijski šov, kar je v končni fazi zdaj to že recimo desetletja ali pa še malo več, tako da nihče ne gre na Eurosong po glasbo iz moje službe, ne, se pravi glasbenega urednika. Če se zgodi kaj, super, če ne, ni pa, mislim, jaz nisem razočaran, ker ničesar nisem pričakoval. In ja, zdaj vse je v službi vizuala, če pa song, okej, ni pa nič narobe. In te 3 komadi, ki si rekel, da ti ostanejo? Ja, Joker, se pravi Karija, pa Belgija. Ampak Jokeri tudi. Ja. Sej, ko sem slišal Carpe Diem prvič, mi je bilo v resnici samo žal, da ni bilo še več poudarka na refrenu. Lahko bi bil še bolj popi komad. Nič ni narobe, da je tako, kot je. Je v bistvu fino zgrajen song, se ga da 5 zraven, ne, popolnoma trezen, popolnoma jezen, popolnoma vesel, v bistvu ni važen, ne. Ker je pač besedilo tako, ne, kdo se pa ne bi s tem strinjal, ne glede na starost in stanje duha. Je pa še vedno se mi zdi, v bistvu pa, ko sem šel drugič poslušati, ker jaz vedno, ko prvič slišim skladbo, želim paket. Pa se pa malo osredotočim recimo na besedilo pa na muziko, ne. In me bodo popravili avtori, če se motam. Živim v veri, da je Carpe Diem nadaljevanje songa Novi val. Aha. Govorimo o vsebini, ne. Že v Novem valu je bilo bolj retorično zastavljeno vprašanje, se pravi, zdaj govorimo o neki generaciji, ki bi lahko bili moji otroci. Mislim, zakaj moramo mi vaša sranja rihtati, ne. In Carpe Diem je pa vesel song na podobno temo, ne. Pač ne računajte na nas. V bistvu je odgovor. Ne, še. Ne bomo rihtali sranja. Pač ne računajte na nas, mi smo zdaj stari
od 19 do 25 leta gor, leta dol, ne, mislim, primarna stvar je za nas zabava. Ne? In je prav. Ne? Jaz mislim, da bi vsi mladi morali dati fazo prehudih zabav skozi. Ne? Ker je malo neroden, če tam po 45 začneš žurati tako, kot ne bi, kot 20-letnik. Ne? Tako da. Ja, se pravim, Eurosong, trije večeri, kokice, televizija, gledaš, pač ne spremlja več, kot da bi delal prenose, pa to, ta del svoj sem oddelal pred leti, nikoli ne reci, nikoli več. Tako da ja, zdaj samo še zabava. Ne. Mimo grede, prej smo se pogovarjali ne, zunaj, z mojimi sodelavci, jutri ima N1 drugo obletnico, tudi Val 202. Ne? Ja, 16. junij je tisti dan iz leta 72, ko je Val uskljiv. In ja, in 51 let kasneje se zdi, da smo še vedno tam, kjer smo vedno želeli biti. Ne govorim zdaj nekih pozicijah glede poslušanosti in tega, ampak še vedno radio, kamor greš lahko po konkretne in korektne informacije, po fino muziko, po sproščenost, po resnost. V bistvu smo, se pravi vsi kolegice in kolegi, ne, nek odraz realnosti, ki si jo želimo tudi komentirati, povemo, kaj je prav, kaj je narobe. So neke osnovne stvari, pri katerih bi se morali absolutno vsi strinjati, da je prav in narobe, ne glede na tematiko. Ne. Biti del javnega zavoda, ki ni na najboljšem glasu zaradi stvari, ki so... Radio je dober. Radio je super. In v imenu N1 čestitam za to obletnico. Enako, hvala lepa. če greva zdaj na kakovost glasbe na splošno. V glasbeni produkciji, kako bi ti rekel v bistvu, kaj je kakovostna glasba oziroma kako to sploh določiti? Jaz sem malo brala intervjuje s tabo pa poslušala, kaj si v preteklosti govoril. Pogosto rečeš tako, to je nekaj, kar bi rad delil s poslušalci. Skratka, ja. Veliko, praviš, da je potrebno veliko poslušanja, ne? Kilometrina ogromna. Ampak kaj je še tisto, v bistvu, po čemer veš, da je nekaj kvalitetno ali pa kako ne gledalec, poslušalec ve, da je nekaj kvalitetno? Prvi odziv, ne glede na to, kaj bom jaz zdaj rekel, ne, o kvalitetni, dobri, damo še kakšen drug kvalifikator zraven glasbe, da so odzivi na to temo vedno polni nekih emocij. Ne. Se pravi, če lahko ločimo všečnost in kvaliteto, potem se lahko začnemo pogovarjati. Ne? Ker mene ogromno stvari všeč, ki jih ne vrtim in malo manj stvari, ki mi ni všeč, ki mi niso všeč, pa jih vrtim. Ne? Jaz še vedno sem mnenja, da glasba, če ne vzbudi čustev, je bila škoda časa in denarja. V dobrem in slabem. Ne? Zdaj, če govorimo o inštrumentalni glasbi, ne, se pravi so inštrumenti tisti, ki ne bi vzbudili neko emocijo. Ne? In če ima to zdaj neko repeticijo, da se ponavlja in ti, ne, ti rata še ob tem, da se zavedaš, da je dober, narejen, sproduciran, odigran, še neke emocije, kar je sam še češnja na smetanovi torti. Pri besedilih je pa tako, ne. Jaz si ne želim govoriti o nekih zlatih letih neke popevke, ker pač to so zlata leta. V resnici niti ne več za mojo generacijo, ne. Se pravi še za starejše. Dejstvo je, da so takrat besedila pisali A po naročilu, B izobraženi in izučeni ljudje za pisanje poezije in v primerih tudi proze. Ne. Ko je glasba postala najbolj razširjen medij skozi desetletja, se vse več ljudi ukvarjali z muziko na glasbeni strani in na besedilni strani. In niso vsi enako dobri.
Vesel song, ki je za zabavo, v resnici ne zahteva poezije. Uh-huh. Ampak abotnosti si pa ne zasluži. Uh-huh. Kaj je to, ne? Verjetno vsak pri sebi lahko razlušči. Meni je fino, če skladba pove neko zgodbo, če je del neke širše zgodbe, da je ta sestavljena na albumu, super. Tudi neke vokalize, tudi če ni izrečeno, če je samo nakazano, ne, kar se besedila tiče, je fino in fajn. Jaz, se pravi, če bi na radiju, to je stvar, ki ne bom nikoli naredil. Ne? Ker tist moment, ki bi jo naredil, bi šel proti ideji, ki jo imam. Ne? Rad bi naredil, pa nikoli ne bom naredil, oddaje, radi jih bomo pozabili. Uh-huh. In to je to. Kvalitetna glasba, jaz mislim, da moramo biti ljudje toliko odprti, da sami pri sebi rečemo, nekaj mi je všeč, nekaj mi ni všeč in tisto, kar mi ni všeč, ni treba zdaj spraviti pod zemljo. Uh-huh. Naj obstaja, ne? Nekomu morda je. Ne? Ampak prej, ko si rekel, da so stvari, ki v bistvu jih rad poslušaš ali pa so ti zabavne, pa jih ne vrtiš, a to, ja, zato, to je ta guilty pleasure, recimo. Ja, ampak hočem reči, jih ne vrtim, so različni razlogi, niso samo glasbeni razlogi. Ne. Pač radio ni samo muzika. Ne. In v kontekstu celote, ne, se pač z leti izučiš, znaš prisluhniti programu, ki ni samo glasba, in potem veš, ne, kje je prostor za več glasbe, kje je prostor za manj glasbe, kjer je prostor, da imaš dovolj časa za eno, tri in pol minutno, ne bo tista. Uh-huh, ne? Včasih pa pač posežeš tudi malo globje časovno v arhiv ali pa kvalitetno v arhiv, ne? In daš tudi kaj, kar nisi 100% prepričan, ampak veš pa, da ne boš naredil škode, b, da je zunaj ogromno ljudi, ki jim to dela. Nekaj pomeni. Uh-huh. Ugajati na vsak način nima smisla, ne? Potem toliko ponudnikov po svetu je z hard diski, kjer ti naložijo 500 top česarkoli in ti rotiraj to do bolečine. Prav, če nekomu to, ko jaz poslušam radio, ne govorimo o Valu 202, ampak druge radije, jaz si v resnici največkrat želim, da bi bil, kar se glasbe tiče, ne bom se zdaj vtikal, tu in tam presenečen. Uh-huh. Kar se bo zgodi redko. Ne? To ni učitek, to je samo pač moje dojemanje ponudbe ogromne večine radijskih postaj, ne samo pri nas, tudi v tujini. Absolutno, ok, ne absolutno, tega so me na faksu naučili, nič ni absolutnega. Komercialne radijske postaje razumem njihov način delovanja in ga zaradi tega ne obsojam. A se rabim strinjati z njim, to je druga zgodba. Se pravi, glasbeni izbor na nekih radijskih postajah, ki delajo točno po tem principu, prej naročila neke količine glasbe, ki jo potem, ne. Ja, prav, ne, sej, ok, nihče te ne sil poslušati ničesar. Uh-huh. Ne. In v resnici, odkar so zrasle digitalne platforme za pretočno poslušanje česarkoli, vključno z glasbo in podcasti, nihče ti ne drži pištole na sencah, pa to moraš poslušati. Ne? In z leti smo postali bolj ali manj vsi glasbeni uredniki. Zase ali pa za širša okolica. No, vse to je moje naslednje vprašanje. Kako je sprememba tehnologije, sprememba vsega, kar se na tehnološkem področju dogaja, vplivalo na tvoje delo, na delo glasbenih urednikov? V bistvu je delno vplivalo že na radio kot tak, kot medij, se pravi na glasbeni del radija. Ne? Še vedno ostaja ta moment, ko so poslušalke in poslušalci presenečeni, kar je tudi moj končni wow, ne, a to wow. Sicer pa ja, radio je rahlo zgubil neko prednost, ne, ker recimo še pred dobrim desetletjem je bilo, če so te
Se pravi, nekaj pomenil, če si prvič na radiju, če te radio sploh vrti. Zdaj ta samozadostnost malo na strani teh platform, ali so to audio platforme, ali so audio-video platforme. In mogoče je malo diskrepanca med tem, kar si nekateri glasbeniki predstavljajo, da pomenijo, pa resnično življenje. Ne? Ker štetje števila ogledov, pa število poslušanj, mislim, žal, ne, se s tem da res manipulirati. Ne? Pač na najbolj slovenski način, tako, da daš na ponavljajoče predvajanje, ali pa zbereš družbo, ki bo klikala nekaj, ali pa računalniško algoritem, ali karkoli, ne vem, sej. Na koncu dneva je ta hipni odziv, ko se nekaj sliši po radiju, pa zdaj, aj to glasbenik, ali pa poslušalc, ima, po mojem mnenju, precej večjo težo. Na koncu dneva je pa treba iti na cesto, zdaj govorim za glasbenike, ne, in če na cesti ni zastojal, potem nekaj ne delaš dober. Ne? Se pravi, če greš ti na turnejo, na koncert in se po mnogih letih, zdaj bom rekel, navidezne medijske uspešnosti in prepoznavnosti in naslovnic in člankov in ne vem česa in mimov in znajdeš pred eno osmino polnim auditorijem, ne? V bistvu obstajata dve različni življenji zdaj. Bolj ali manj vseh karier, ne? Nekje na spletu, nekje pa v realnosti. Realnost, ne? Vsi sočasno živimo oboje, ne? Eni bolj intenzivno, drugi manj. Jaz nikomor ničesar ne očitam, ampak ko pa nanese debata o tem, ne, da bi nekoga ali nekaj morali vrteti, zato ker ima ne vem koliko gledal na YouTube ali pa poslušal na drugi platformi, v resnici niti ne. Ne. Ker še nekaj je razlika, ne, ko poslušaš radio in slišaš nekaj, govorno ali pa glasbeno vsebina, se podzavestno, ne, oksimoron, zavedaš, da nisi sam. Da to tam in takrat posluša še in gleda ljudi. Ko ti poslušaš na neki digitalni platformi ali pa gledaš YouTube, si sam, ne? Ne, je to pa samo neka mikro izkušnja. Ne? Ta masovna psihologija in to, ne, to ima neko težo. Ne? Da si bojo poslušalke in poslušalci, gledalci in gledalke znali predstavljati, kako zgleda tvoj delovnik, v bistvu ta, recimo ta izbor glasbe, kako se to sestavi, kako, ne, nekaj si že opisal, kaj ti je pomembno, kaj presojaš, kako presojaš, ampak čisto praktično pa kako to izgleda? Praktično je pač, mi funkcioniramo prek sistema predvajanja, ki je pač tak, kot je. Se pravi, ko jaz odprem ta sistem predvajanja, me čakajo že vse stvari v tem sistemu, ki se bodo zgodile, neodvisno od tega, kar bom jaz zdaj počel. Ne. Se pravi, neke omejitve obstajajo, časovne, vsebinske, karkoli. In ne znam, kako bo glasal. Tega nikoli ne vemo naprej. In zdaj skušam te, ne bom jim rekel luknje, ker bi bilo nespoštljivo do glasbe, zapont v smislu, če je to jutranja oprema, ob petih zjutraj se nikomor v resnici naj ne bi nikamor mudil. Gremo, ne, nač ni treba ropotati pa to. Ne? In potem, recimo jaz odhajam zjutraj v službo okrog petih, ne, v resnici ni toliko malo ljudi aktivnih takrat, kot bi se zdel nekomu, ki živi življenje med deveto in tretjo zjutraj, ne, pač. In potem počas gradiraš, ne, in bolj, ko se približuješ neki uri, ko se zdi in je raziskano, ne, da je največ ljudi zraven, bolj si pozoren na vsako skladbo, ne, k
Ker časa, da bi ti lahko, ne vem, združil neki skladb, ki bi same po sebi povedale neki, zjutraj ni. Ne? To lahko delaš popovdne, lahko delaš večer. In takrat v bistvu glasbeni uredniki najbolj živamo. Ne? Ker imamo prostor, nihče ne zmot naše ideje o kakšen dramaturški lok, karkoli. Ne? Te radijsko najbolj zanimivi za poslušalce časovna obdobja so zelo ne po koščkih. Ampak ni pa razloga, da ne bi v sodelovanju z voditeljem dal skladbe, ki pa zelo štrli. In še vedno sem mnenja, da na radiju lahko zavrtiš karkoli, ampak moraš to nekako pripeljati oziroma odpeljati. Ne? V bistvu, ne da bi se komorkoli upravičeval, nekako pojasniti, zakaj je to tukaj, ker je očitno tako drugače od vsega, kar je bilo 15 minut prej, pa bo 15 minut kasneje. In to pojasniš kako? Z besedami, ne. Lahko so čist neki metapodatki v tej skladbi, ki niso toliko javno znani, čeprav zdaj lahko vse izbrskaš, ne. To lahko je neka mini zgodbica zadaj, lahko je to povezan s konkretnim datumom, karkoli se je zgodil. Lahko je pa samo toliko ok song, da lej, res si želim, da ga zdelek, ko je, ne vem, 100 000 ljudi priklopljenih po raziskavah, ne, sliš 100 000 ljudi. Nikomor ga ne vsiljujem, nikomor ne soliš pameti, to je dober, to je dober, to moraš tudi zdaj povedati, da je dober, nekaj to je dober, ker ne, ker 99% ljudi jim je muzika samo všeč ali pa ni. Ne obstaja velika verjetnost, da je nekomu tudi ni. Ne. In to je to, no, to so neki, lahko se to zelo aktualna muzika, zaslišiš nekaj novega, nekaj, kar se zdi, da bi lahko bilo, ne, ni to še to, ampak daš, malo porinaš, ne, ker na valu, jaz sem vedno na val hodil, ko sem bil mulo, prej sem začel tam delati, po frišno musko. Jaz sem na valu vedno slišal nekaj novega. Daleč od tega, da se vse, kar se je zagovarjal skozi leta, obdržal in se zgodil na način, kot so in smo in še predvidevamo, ampak še vedno, wow, ne, presenečen, to, fino, ne. Lahko si presenečen s 50 let starim songom, ne. Istem, presenečenje, ne, je, ne, in v večini primerov je super, ne, lahko je pa tudi, zakaj, ne, tako da, ja, te hipni momenti. Delo je pa, ja, računalniško, ono, naložiti, paziti, da je vse polno in da ima nek smisel, se pravi, da glasba funkcionira v okviru programa. Ne? Pač ne moreš. Ne. Nismo zelo omejeni, ampak kakor smo omejeni znotraj tega, fino je vedeti, česa ne. Ne. Zato, ker se potem ne ukvarja s tem. Ne razmišljaš, a bi zdaj dal to, a bi dal zdaj 6 minut pa pol dolg song, ker mislim, res je dober song. Ne, ker ne. Ni prostora. Ne. Ne. Si ga včasih vzamemo in je prav, da se ga, ampak večinoma pa ne gre tako. Ne. Kako pa zgodovinska obdobja ali pa zgodovinski čas vpliva na glasbo in obratno, kako glasba vpliva na nek duh časa? Mislim, jaz ne bi rad razočaral nikogar v resnici, sploh pa ne otrok cvetja, ampak noben glasbenik še ni spremenil sveta, ne, na način, kot je obljubljal skozi songe. Muzika je vedno bila odraz življenja, se pravi časa. In je vedno, mislim, zdaj govorim o ne nujno o aktivistični glasbi, ne, ampak je vedno replicirala na nekaj. Ne. Ko je glasbenik ugotovil, da nekaj res narobe, je to skušal glasbe to besedati. In to so ljudje ponovati, ampak vzeli, ne, in
ampak ne, gre naprej. Glasba nima toliko velikega vpliva na okolje in družbo, kot je obratno. Ne. Glasba se vedno v večini primerov odzove na nekaj. Ne. In je v osnovi kritična, ne, ker če glasba želi glorificirati nekaj ali nekoga, na žalost v veliki večini izpade tako zelo pocen. Kič. Kič. Z 5 kilometrov veš, da ni iskreno, morda je celo naročeno, karkoli. Ne. Tako da, mislim, Slovenija je, če ostanem samo doma, recimo življenje v Sloveniji je ustvarilo zelo močno hip-hop, rap, trap sceno. Ker zaradi zgodovine te kulture, ker hip-hop ni samo muzika, ampak je še milijon drugih stvari, ki je vedno bila v osnovi opisovalna, kar hkrati skor pomeni, da je bila tudi kritična. Ne? Slovenija je, se pravi, vsi smo homo politicus na nek način od določene starosti naprej. Slovenija je z načinom, kako raste, naredila močno in dobro hip-hop sceno. Ne? In rap in trap in vsi odkloni levo in desno. S trapom si niso ravno na ti, ker količina besedil, ki, če jih jaz ne razumem, ne pomeni, da ne delajo. Ne? Ampak nekih pa res nima smisla. No? In takih jaz ponavad... Ne uvršaš. Niti ne, da ne uvrščam, ampak niso v prvih treh predalih. No. Ga pa ne zanikam. To pa ne. To pa. Prej si že nekaj rekel o tem, kako na glasbo vpliva tehnologija, aplikacije, družbeni mediji in tako naprej. Torej, kako se tudi ta glasbena industrija spreminja in naša potrošnja glasbe, da tako rečem. Kaj pa video Kill the Radio Star? A ga je res? Ni, ne? Mislim, v resnici ne. Ne. Zdaj v končni fazi ne, nikoli nisem šel resno raziskovati tega. Ne. Ampak, ko hodimo okrog s telefoni in slušalkami, jo poslušamo. Ne. Ko smo statični, glasbo tudi gledamo. Ne. Se pravi, v bistvu predpogoj gledanja glasbe je statika, gledalca. Ne? Pustimo zdaj koncerte, ne? Lahko nariš. In glasbo pač vzameš kamorkoli. Ne? Tehnologija to omogoča. Jaz sem vesel. Po drugi strani, ker vem, glasba še nikoli ni bila toliko pocen, kot je za odjemalca. Za ustvarjalca to razmerje ni enako. Ne? Je v primerih, ko so prehitro zadovoljni z izdelkom, takrat lahko tudi relativno pocen pride skozi. Če se greš pa zares z ljudmi, ki obvladajo posel, če najemaš glasbenike, ne, ker ni vsak glasbenik oziroma izvajalec glasbenik, to ni pocen zadeva. Ne. Pa najed studio, ki ima opremo, studio, ki je dejansko studio, ki ni tretja soba v 11. nadstropju Frendovega bloka, kjer se tudi da delati dobre stvari. Velikrat se zgodi, da to je taka primerjava. Ne. Imaš Airbus, ta velik, kar se opreme tiče, pilot ima pa licenco za cestno. Ne. In iz vse mašinerije, ki je na voljo, ne potegne vsega tizga, kar bi lahko, ker pač še ne zna.
ne bom rekel, nikoli ne bo znal, še ne znane. Ker zdaj se vsa muzika, ki se zgodi zelo hitro, zelo se mudi, zelo je treba takoj. Ne. V bistvu so glasbeniki, ne samo pri nas posod, zelo neočakani. Ne. In ponavadi pride do momenta, ko dobiš neko novo skladbo na radio in zdaj, ne, zdaj, to je, zdaj je trenutek. Ne. In pol jaz poslušam, kolegice pa kolegi, pa ugotoviš, koliko stvari bi se dal, ne da bi bistvo songa spremenil, narediti drugač, da bi zvenel še boljš, in potem odpišeš nazaj ali pa pokličeš pa veš, ne bi mogoče tukaj pa to pa. Ne, ne, to je zdaj zaključen, to je to. Mm-hmm. Se pravi, ta med moment, med skoraj dokončanim posnetkom in potem nekoga vprašati, ki ni delal na tem posnetku in ki ni emocionalno ali kakorkoli drugače vezan z glasbenikom, ne, da ne pove, kako se mu nekaj zdi. Ne. Mm-hmm. Se ne rab, a je dobro ali slabo, a ti je všeč, a ti ni všeč, je pa že dosti dober razlog, če nekdo reče, le ni mi všeč, da greš raziskovati mogoče, kje pa še prostor, ker roko na srce nihče od glasbenikov ne dela samo za to, da bo 20 ljudi v državi rekel, to je pa dober. Mm-hmm. Všečno upam benmo. Ne? To je, in je prav tako, ne? Meni je fino, da posameznik bend kakorkoli pride do čim širšega kroga poslušalcev, ki jim je A všeč, B znajo cent, koliko je bilo vloženega, in če pridejo pa še oni v isto skupino, ki reče, to je pa res dober, ne? Pol je to, ne. Koliko pa je tega, da vam pošiljajo še? To je še vedno, se dogaja. Ja, pogosto? V bistvu najbolj, ja, to ja. Na teden, po moje, ne, 10 songov dobiš, ne. Ne, mislim, produkcijsko, se pravim, produkcija v onem kontekstu prej, ne, da se da zelo hitro narediti za relativno malo denarja song. Te produkcije ogromno, ne. Ampak ja, pol pride do tega momenta, ko ti odgovoriš in so, presenečenje, da je sploh kdo odgovoril. Uh-huh. Ne? Mislim, jaz mislim, da glasbeniki imajo občutek, da se bo z njihovimi novimi songi dogajalo to, kar se dogaja z njihovimi sporočili za javnost. Ne? Ker mi, ki delamo v medijih, ne, vključno televizije, karkoli, ne, ti dobiš na elektronsko pošto sporočilo za javnost, se pravi od nekoga, mm-hmm. od glasbenika, mm-hmm. od nekoga, ki skrbi za tega glasbenika. In to isto sporočilo, identično sporočilo, čez eno uro najdeš na spletnih straneh. Ja. Ne misliš le NN, ampak ne N, ampak na X. Nikogar nisem X, ja. Omenil. Nikogar nisem omenil. Ja. Ampak govorim, ne, ja. In zdaj, če je občutek, da če bojo glasbeniki poslali skladbo na radijsko postajo, mm-hmm. da bojo čez eno uro prižgali radio, mm-hmm. kar ga v resnici ne. Ne? Slišali ta song? Ne. Mm-hmm. Mislim, mogoče, ampak on radio pol ne dela prav. Mm-hmm. Ne? Tako da debate so, v bistvu, jaz sem zelo vesel, ko lahko debatiramo z glasbeniki. Ne? Mm-hmm. Nikomor ne soliš pameti, poveš mu, kako njegov song funkcionira na radio, ker so songi, ki funkcionirajo odlično na koncertih. Mm-hmm. Ne delajo pa na radio. Ne? Ker koncertna izkušnja in glasbenika in poslušalca oziroma obiskovalca je popolnoma drugačna, ko ni vizualnega stika mesa, istega prostora. Vonja po bistri studenčnici in vonja po znoju in ne vem čem. Ne, je drugačna izkušnja. Ne. In to, ne, da glede na to, da živimo toliko dimenzionalno, ne, sem največkrat, ampak to že pri uveljavljenih izvajalkah in izvajalcih, bendih, solistih, rahlo razočaran, da po vsem tem času naredijo eno večina njih, ne vsi. Uh-huh. Eno in enako različico songa za katerkoli medij. Se pravi, da je enak song, ki bo video, da je enak song, ki bo
za radio, da je enak song, ki bo na albumu, če bo album, in da je enak song oziroma aranžma tega songa naučen tudi za na koncert. Mm-hmm. Ne? Ker toliko možnosti, da lahko ne, različnim, ne, ker če se rahlo ne prilagodiš, ne, bo temu primeren tudi odziv. Ne. Mm-hmm. Žal. 202 je še vedno radio, kjer nima, ki nima težav s tako imenovanimi album treke. Ne. Se pravi, skladbami, ki niso nikoli mogoče celo bile namenjene, da bi bile tako imenovane male ploščice oziroma singli ali karkoli, niso samo stoječi komadi, so deli zgodb. Ne, tako da se tudi zato mi toliko različne muzike rolamo. Ne. Če bi bili mi radio, ki vrti samo uradne single, bi bila količina različne glasbe 70% manjša. Ne. Ampak mi na leto zavrtimo 20,000 plus različnih songov. Song, ki se vrti največkrat, ne preseže številke 120 do 150, recimo, da je to 3 minute dolg song, val oddaja, ker imamo nočni skupaj z RSI-em, 19 ur na dan, 60% je muzike. Zdaj pa teh 120 krat 3 minute, pa vse te ure, ki sem jih ravno kromenil, se pravi, to ni nič. Ne. Če imaš pa radijsko postajo, ki rotira par 100 songov, recimo na kvartal, prideš pa ti tudi do cifer, ko se en song zavrti 1000 pluskrat. Mm. Ne? A je zdaj to dejanski prikaz, ne? V resnici človek je kupil ta paket, ampak ureja ga pa ne. Ker se, mislim, ureja ga samo v smislu, da naredi algoritem, kako naj se songi rolajo. Ne? Mogoče veš, kateri je tisti, ki je največkrat zavrten? Vseeno pri vas? Lan je bil od Hauptmana, sledim. Uh-huh. A je bil? Nisem se dovolj dobro pripravil. Ne, s tem statistike in te stvari prav, da so... Ampak v resnici nič ne pomeni. Tako ne? Je. Se pravim, yeah. Če v bistvu delaš drugi mediji, mi ne bomo tega naredili. Drugi mediji naredijo v resnici medvedje uslugo izvajalcu, ki ga konstantno naslavljajo, da njegov song je bil največkrat zavrten nekje. Uh-huh. Ker ogromno vhodnih podatkov še manjka pri takšnem naslavljanju. Uh-huh. Ne? In potem ratajo določeni glasbeniki, ljubljenčki določenih medijev, čeprav v resnici niso, ne? Ker 3 minute dolg song v 365 dneh se zavrti 120 krat, kar je največ. Ja. Mislim, to je eno popoldne, ali jo, konc. Mm. Ej, leta 2010 si med drugim dejal, ko že govoriva o promociji, recimo, brez odvetnika. Ne rabiš odvetnika pri meni. Včasih kontaktiram izvajalce, neposredno povem, kdo sem in da sem zainteresiran. To ribarjenje ni tako uspešno, kot bi človek mislil. Očitno obstaja kategorija glasbenikov, ki so čisto zadovoljni, če obstajajo samo na spletu. Zakaj se niti ne sprašujem, če v roku enega tedna ne dobim nikakršnega odgovora, domnevam, da so čisto srečni tam, kjer so. Žal mi je, jaz bi jih z veseljem vrtel. Ali se vedno še to dogaja? Lej, če ta domnevna navedba stara 13 let... ja, še vedno, jaz ne zanikam tega obstoja, ki si ga ravno kar omenila. Yeah. To seveda obstaja. Yeah. In ker delam na tradicionalnem mediju, ne, še vedno, jaz imam otroka, ki sta digitalna. Ne, in one dva ne tu in tam, pa sem radijski človek, ne, posežeta po radiju. Uh-huh. V resnici pa ne.
sploh pa ne zaradi muzike. Uh-huh. Se pravi, vsa ta digitalna nekoč morda subkultura je že postala kultura. Ne? Uh-huh. Ampak jaz mislim, da manjka ta ključni moment skupnosti. Ne? In je zanimiv, recimo po moje pred 20 leti ali pa 25 leti, človeka, ki je bil na špilu od... Ok, ne bom šel toliko nazaj, ker bi red z nekim bendom postavil primer. Pred 15 leti predvejam, ni bilo človeka, ki bi ga v četrtek videl na špilu Siddharte v klubu, v petek pa na veselici v Cerkljah na Gorenjskem. Generacija, ki sem jo prej omenil, se zaradi nobenega razloga ne obremenjuje s tem. Če jim je nekaj všeč, bojo šli na oboje, pa ni nujno muzika tista, ki je glavni imenovalec za to, da so na obeh zadevah. Ne? Uh-huh. Je predvsem ta community, tako, skupnost. To druženje. Ne? In to je tista pravi moment, ki mi še vedno da upanje, da ne bo vse ostalo samo na ničlah pa na enkah. Ne? Uh-huh. Da dejansko hodijo ven, hodijo na koncerte, hodijo poslušati. So mogoče malo bolj na zihr v navednicah, v smislu, da ne bojo šli in pač tudi tukaj še ekonomski faktor zraven, da ne bojo šli naslepo na kakšen koncert samo zato, ker so radovedni. Ne? V bistvu je predragojit poslušati nekaj, kar... Po drugi strani imaš pa vse možnosti na svetu, da preveraš, kaj greš poslušati. Ne? Tako da jaz na kakšnem špilu grem na špil zaradi benda D, mm-hmm. pa me B pa A odpihne ta. Mm-hmm. Takrat sem najbolj vesel. Koliko pogosto te pa še kaj odpihne? Zdaj, ne, kar se koncerta tiče, niti ne, ampak 14 dni nazaj sem dobil na mail en komad, ki sem sam napisal nazaj. Wow. Kaj pa je to? V bistvu je band, upam, da bom prav rekel Runner, uh-huh. oziroma se napiše R-A-N-R. Naslov songa je French Love Connection in je v angleščini. In s tem sem tudi že v bistvu razčistil pri sebi. In ima tak, kot bi oni rekli, tak lep flow. Uh-huh. Tako lepo teče. Res. Mal je nostalgičen, ampak ne za njih, razen če so šli raziskovati zgodovino. Mene pa zvok songa spominja na 80-ta, ampak ne največji hiti 80-ih, ampak nekega, tako, je res fajn. Tako da sem prav, no. In zdaj, če se vrnem, ne, uh-huh. da je song v angleščini. Na valu ne bomo nikogar zavrnili, zato ker je song v angleščini. In tudi, če sta še naslednja dva songa v angleščini. Mama pa pol ponovati z bendi, ki delajo fino muziko, ali pa z izvajalci, ki imajo delajo fino muziko, se pa dobimo in se pogovorimo na temo, če se zavedajo, koliko en š, č, pa ž več pomenta tukaj. Ne? Se pravi, ni edini primer, ampak morda je najbolj očiten primer. Jaz ne vem, koliko slovenskega občinstva pozna diskografijo zasedbe Fat Horses, uh-huh. Preden so posneli komad Ti ne poznaš konjo. Uh-huh. In potem vse komade po tem, ki so bili v slovenščini. Ne. Pred tem je bilo toliko dobrih komadov v angleščini. Ampak je nekaj, ne, pa ne govorimo zdaj o nekem trkanju na prsa slovenecem ali nekaj. Je drugačna izkušnja za oboje, se pravi za ponudnika v primeru benda in odjemalca v primeru poslušalca, sploh uživo na koncertih, ko ti lahko
nekaj poješ, ne da bi rabil razmišljati prej pol vmes, a vem točno, kaj pojem. Ne? Se pravi, če nekaj doživljaš v maternem jeziku, ima neko večjo težo. Ne? Pa še drugo je, ne? Pa to ni lenoba radicev ali pa glasbenih urednikov ali pa voditeljev, jaz lahko samo tokrat, se pravi količinsko, samo tokrat v eter povem, da to je pa naš bend slovenski, ker nič iz komada ni očitno, da je, ne? In tega jaz ne morem konstantno, ne, to je pa zdaj slovenski bend, pa slovenski bend, pa slovenski bend, ne, ker vse, kar sledi, nima veze z nami, ne. In ta hipna prepoznavnost, ne, moj, delite musko tako, kot jo čutite. Pol si je pa treba odgovoriti na vprašanje, kaj bi radi, če sploh kaj, pol je pa treba nekaj zadev prilagoditi. Ne? Če bi bil rad velik, je, mislim, da je tukaj, je materni jezik, kar nuja. In ni nujno overa, da ne bi uspel še kje drugje, če rahlo mladostniško razmišljaš o tem, ergo joker out. Fantje imajo predvsej ne, špilo v zunaj. Absolutno je Eurosong pripomogel, daleč od tega. Ne. A bi bila zgodba enaka, če ne bi bilo Eurosonga? Ne, ne bi bila enaka. Ampak zdi se mi, da zdaj, kar počnejo, na način, kot počnejo, mislim, da je nek kolektivno strinjanje med njimi in ljudmi, ki skrbijo za njih na tak ali drugačen način, da je treba zdaj grist. Zdaj je grist. Koliko bo sadežal iz tega, ne? V resnici ne veš. Ne? Ampak sem pa prepričan, da jim ne bo žal enega špila, kjerkoli, tudi če bo kje ne razprodan. Tako da to je... Jaz mislim, da mora izvajalec sprobati vse. Ne, to, da špila za strežno osebje, ali pa da varnostniki pred dvorano za 500 na silo zadržujejo še 200 ljudi. Ne. Obe izkušnji sta nujni. Ne, mislim, vsi pa ne pridejo do druge. Ne. Ko so bile aktualne kvote slovenske glasbe, si ti napisal en zelo odmevno kolumno oziroma komentar Politika ubija radio. Med drugim si takrat napisal, ne bo treba odvetnika. Politični diktat sprememb programskih schem, nič drugega, politični prevzem radijev, opozarjal si na to, rekel si, težko požiram besede o tem, da ni slovenske glasbe na radiju, težko s položaja glasbenega urednika na nacionalnem radiju, težko s položaja okolja, v katerem delujem, kjer me obkrožajo kolegice in kolegi, ki jim ni treba posebej razlagati pomena nacionalne zavesti in posledično ravnanja pri delu. Kje smo, to je bilo leta 2016, kje ja. Smo danes? Ja, takrat je bila zgodba ne o kvotah, seveda, kar se je izkazalo kasneje in na kar smo opozarjali. Mislim, treba je vedeti, da sva sedela v isti klopi Tomaž Čop in jaz. Se pravi, Capo di Banda glasbe na Infonetu, se pravi Radio 1 in to, in jaz na nacionalno. Ki sva skušala dopovedati vsak z drugimi in drugačnimi razlogi, da to mikro, ta mikromanaging, ne, nič dobrega ne bo. Ne. No in potem smo imeli čez nekaj let ustavno sodišče, ki je komercialne postaje odvezal kakršnih koli kvot. In zdaj smo tam, da recimo IPF, ne, ena izmed kolektivnih organizacij, vsako leto objavlja sezname največkrat predvajanih skladb, ki imajo zadaj tudi cel kup statistike o koliko različnih komadov, koliko različnih izvajalcev
In te cifre padajo. Uh-huh. Kar je bilo neposredno, smo rekli, bolj ko boste regulirali, manj različne muzike se bo vrtel, konstantno se bojo ponavljali, ker na koncu dneva kakršnakoli uredniška politika že je na radiju. Uh-huh. Komercialnem ali javnem ali posebnega pomena. Nekje je treba reči ne. In če te omejuje zakonodaja na način, da ti nimaš več možnosti, hkrati si pa ujetnik, to, da si na komercialnem radiju ali pa na regionalnem posebnega pomena, pa to, bo pač glasba, ki jo boš vrtel, 100% ziheraška. Ne? Se pravi, ne boš šel milimeter zunaj okvirja, kar pomeni, da boš posegel po navednicah preverjenih izvajalcih in še po preverjenih songih. To je vsa, vsa zgodba, ne? Ker ti si takrat opozarjal v bistvu, da ne spreminjati zakonodaje zaradi par kršiteljev. Ne? To je bilo takrat opozorilo, ne? Da to nima nobenega smisla. To, jaz mislim, da v Sloveniji je bilo takrat in je še zdaj dovolj uradnih inštitucij, ki lahko nekajkrat opozorijo, potem pa enostavno kaznujejo. Pa ne mislim kaznujejo finančno, ampak kaznujejo tako, da gre, ne vem, zaradi odzem frekvence. Konc debate. Ne? Mislim, da se hujše kršitve dogajajo v govornem delu programov kot v glasbenem. Ne? Pa o tem nihče ne debatira. Ne? Še nekaj, moj takratni odgovorni urednik in zdajšnji direktor Radija Slovenija. Ko so na drugi strani nas poslušali ljudje, ki v resnici ne vejo. Ne? In to zdaj ni očitek. Da bom rekel, da so vsi politiki ne vejo nič v ničemer. Daleč od tega. Eni imajo to odgovornost, da imajo osebje, ki jim lahko pripravo, gor dol. Ampak to je, ko se govori o kvotah, se vedno izhaja z nekega stališča, ki je pa zelo politično stališče, ne, da če si ti proti kvotah, si proti nečemu slovenskemu. Mm-hmm. A lahko ne, prosim. Mm-hmm. Ne? In moj takratni odgovorni urednik in zdajšnji direktor je rekel, mi zdaj tukaj debatiramo o 5, 10, 15, 20 procentih, 60% programa o slovenskem jeziku. Je rekel, v katerem jeziku pa mi govorimo? Mislim, koliko je slovenščine? Vse je. Razen tistih 40 oziroma 60% od 60%. Mislim, te matematične, to je grozen. Jaz pravim, da lahko narediš izjemno čudovito glasbeno opremo samo iz domačih komadov. Lahko, ni problem. Ampak ta diverziteta jezikovna in vse, mislim, to je tist, kar je. Jaz upam, da v doglednem času, se pravi glede na svojo tehnologijo, ki je, ampak to je hkrati zdaj povezan spet še vedno aktualno zakonodajo, ki omejuje dobesedno ne, nacionalni radio. Jaz mislim, se pravi, stroškovno gledano, ekonomsko gledano, ni tako drag projekt, da bi Radio Slovenija imel, pa zdaj se bom naslonil na 202, z odličnim spoštovanjem do Arsa, do prvega, do Maribora, Kopra, Kapodistrije in vseh. Ampak zakaj ne bi imeli mi digital 202 blues, 202 rock, 202 karkoli, ne? Uh-huh. Mi to relativno hitro lahko sproduciramo, ampak ne s kvoto 40% domače muzike. Hkrat govorimo o 24-urnih formatih, non-stop. Uh-huh. Ne, to ljudje si težko predstavljajo, koliko ene muzike je. Mislim, koliko enega časa je 24 ur v povezavi z glasbo. Ne. In z veseljem, in te digitalni glasbeni formati
koliko še več glasbe, ki sicer zaradi strukture FM programa ne pride na vrsto, pa daleč od tega, da si ne zasluži, bi imel tam še prostora. In to ne govorimo zdaj o nacionalni frekvenci, govorimo o globalni frekvenci, govorimo o digital, se pravi RTV platforma 365, greš tja in čem 202 pop, rock, 202 slo, zakaj pa ne? Ampak še vedno se pa znotraj vseh teh programov treba držati neke dinamike življenja, za katerega primarno oddajaš, ampak ne toliko striktno. Ne. Se pravi, na teh digital mogoče ne rabiš toliko razmišljati o jutrenji konici, o popovdanski konici, o ne vem čem, imaš predvsej več bolj časa. Daš ljudem vedeti, kakšna je schema teh programov, javno objavljeno, ne vem, od 6 zjutraj do 8 zjutraj bomo vrteli. Tako z veseljem se ne boste še enkoli tuširali, kakor se boste. Karkoli, ne. Pač prodaš neko idejo in imaš tam prostora za vse muzike, ne. Ampak težko je to dobro narediti stok, ne. A bi bil problem narediti nacionalni FM program, kjer bi se vrtela izključno slovenska glasba? Ne. Ne bom rekel z lahkoto, se pravi premišljeno in to, ampak bi jo bilo treba to isto frekvenco razmejiti. Ne? Sicer bi prišel hiter, oziroma po mojem mnenju prehitro, do nekih ponavljanj. Ne? Se pravi bi moral vedeti, da ker bi to kljub vsemu delovali znotraj javnega zavoda, ampak hkrati bilo podrejeno nekaj tržnim pravilnostim, ne, bi še vedno za poslušalca in oglaševalca najbolj zanimive termine uvrščil najmanj eksplicitno muziko. Ne, ker ni v nikogaršnem interesu, predvsem ne v investitorjevemu in oglaševalčevemu, če je rating nikakršen, ne? Ker potem najprej zgubiš oglaševalca, ki za nacionalni oziroma javni servis ne bi bil najpomembnejši vir zaslužka, je pa dobršen del zaslužka, ne? Roko na srce, tega ne zanikam. In jaz mislim, lahko bi bilo, ne? Ampak bi bilo precej boljše, če nas zakonodaja ne bi omenovali. To je moje osebno mnenje, to ni mnenje javnega zavoda RTV Slovenija. Tako. glasba me je že večkrat rešila, mi je rekel nekoč v intervju za N1 Drago Ivanuša. Absolutno verjamem. Ja, on je takrat pripovedoval o tem, v bistvu, kako mu je pomagala, kdaj že prej v življenju, pa tudi med to boleznijo, a ne? Ja. O kateri sva tudi govorila. Esada Babačiča sem imela pred časom tukaj, pred 14 dnevi. Iz njegovih besed se da razbrati, da je njega v bistvu punk rešil na nek način v življenju. Če ostanemo samo pri glasbi, jaz nisem bil nikoli v življenju v takšni situaciji, da bi me morala glasba reševati. Ampak mi je glasba vedno je bila ne nujno varen pristan, ampak kot pravijo moji otroci, go to. Ne? Se pravi, greš tja, kjer veš, da obstaja največja možnost, da se ne bo zgodilo nič slabega. Varnost torej? Varnost, v bistvu prijetnost, ne varnost. Domačnost? Tudi, čeprav jaz grem kdaj po domačnost v vrt, kjer raste sadje, ki ga še v življenju nisem videl. Ne? Ampak tisto nekaj pravim, da sem najbolj vesel, ko sem presenečen, obstaja možnost, da je tam med onimi sadeži. Ne? In grem za to pomusko. Tokrat, kot imam glasbo, karkoli je, imam na trenutke rad tudi tišino. Ne? Doma ne špila muzika. Ne? Non-stop. Ne? V bistvu zelo malo. Pa to je, seveda, jaz imam vsak dan dovolj glasbe,
ko delam. Ampak nekaj lepega je, ko ne slišiš ničesar. Ne? To, da je dober nezvok, ne more, mislim, ni treba, da je skozi nekaj zraven. Absolutno sovražem, res, spet sem uporabil to besedo, ampak tukaj pa res, absolutno sovražem zvok glasbe z televizije. Uh-huh. Če je ne gledam. Uh-huh. Ne, se pravi, seveda imajo in imamo mnogi televizorje povezane z napravami, ki omogočajo ta zvok, ampak ko je pa samo televizija in je recimo športni prenos, ki ima svoje prekinitve in v izogib česarkoli produkcijsko dražega, televizije posegajo po glasbenih premorih. Ko jaz slišim dober komad, preko ga ne, hvala. Ne, to je to. Jaz sem rešen že od, ko sta mama in oče kupila, pred juhohu leti so obstajali prenosni gramofoni za male plošče, v katero si, se pravi, to je bilo tako pravokotno z ovalnim zaključkom, noter si pritegnil 45, en song. Ne? In prvi dve mali plošči sta bili Malajka, Ljubka Dimitrovska pa Ivica Šerfezi, pa Patrik Ramon, Ramaja. Dva, noč in dan songa. In Ramaja je žgal čez dan, Malajka pa, ko so šla z bratom zvečer spat. In ta gramofon pred desetletjem je že funkcijo še. Aha. In si ga lahko navil na nekajkrat. Moja ta tretjička je Ivica rekel Malajka, sva z bratom že spala. Tako da. In od takrat naprej sem žel, takrat tiste je bilo in še 10, 15, 20 let obdobje, ko je bila muzika omniprezentna, uh-huh. Ves čas, skos. Ne? Tudi v šoli, kar so dokazovali v kori pred izključitvijo. Ne, to resno? Ali... Krati pa šolski radio. Uh-huh. Pa DJ-anje, pa vse, pa to. Mislim, ja. Rekel si že, brala sem od 10. leta, intenzivno se ukvarjaš z muziko, poslušaš, potem si bil DJ, ne? Block party so sledili, ne? V bistvu so bili najprej block party. Najprej block party. Potem pa DJ. Uh-huh. Ti block party so bili vse drugo, kakor so block party, ki jih katerakoli generacija znava prek bolj ali manj ameriških filmov. Ne. Okay, kako pa je izgledalo to v Ljubljani? To je bilo tako. V Mostah, v Ljubljani, smo imeli, se pravi, zunanjega vhoda v stolpnico. Uh-huh. Se pravi, eno je bil vhod gor, druga je bil pa glavni vhod v klet, uh-huh. Oziroma v kleti. No in ta prva soba v teh kleteh je bila tako 4x5, zdaj je kolesarnica. In tja noter je sosed Dejan on the mic, okay. Privlekel frštrkerijo, pa zvočnike, imel je tako izjemno velike hrastove zvočnike. Potem smo šli k sosedi Mateji s podaljškom, ki ni bilo štroma dol, da je očeta prepričala, da če nam da štrom. In smo se bolj ali manj zabavali, mularija, brez omejitev, od 3 do 19. Uh-huh. Vsi smo bili lahko skupaj. Iz stolpence. In potem, ker smo imeli vsi neke znance, prijatelje, sošolce iz drugih koncev, ne, se je to kar začelo. Mislim, to je bilo, mislim, če ne bi v 2-3 letih se razšli zaradi življenja, bi morali po mojo vstopnino. Ne, in to bi bila lahko horen kot vstopnina. Ne. Ker to so na enkrat vrhali šiške ljudje, dosti pa ti, ja ne, sem slišal, da tukaj. To je bilo vedno ob nedeljah, ono matineja. Ob nedeljah? Ja, nedelje, ja. Uh-huh. Ja. Sobota, nedelja, ono 5 do 8, ker potem je od Mateja Fota rekel,
sam izklopil podaljšek in je bilo konc. Ne. Ja, tam so bili prvi stiskavci, vse je bilo tam. In potem Dejan začel delati kot DJ in potem je on rabo oziroma je želel imeti kakšen dan frej, pa jaz sem tam skozi raven visel, pa sem jaz ga nadomeščil. Pa tako, no, mislim. In potem je bilo potrebno srednja šola, gor dol, tam smo tudi neki šolski radio, pa že v osnovni šoli. Potem sem šel v vojsko in ta prvič, ko sem šel na dopust iz vojske, se pravi, ne vem, jaz sem šel septembra v vojsko in januarja, mislim, da sem ta prvič lahko šel za par dni domov. Sem prišel domov, se preoblekel in sem šel turista. Ker v Surdulici, majhni srbski vasi, v kateri sem služil vojaški rok, izbor glasbe je bil neverjeten. Aha. Mm-hmm. Nič od tistega nisem želel nikoli več v življenju slišati. Čeprav zdaj cenim za nazaj, glede, ne. Tako da sem sam hotel prijeti nekam, kjer bo DJ zavrtil karkoli normalnega. Ne. Uh-huh. Ampak to je to, kar sva prej govorila, verjetno to vračanje kaj si rekel, pristan? Si rekel pristan? Ja, se pravim, jaz v resnici z glasbo nimam, v povezavi z glasbo nimam slabega spomina. Uh-huh. Vsi so lepi. Uh-huh. Moje je to zaradi tega. No. Uh-huh. Doma moje dva nista imela nikoli, neč pri tem, da sva brat pa jaz skakala po najeni sobi z lesenimi Dunlopovimi lopari in rock'n'roll. Edine enkrat so pa v bistvu, tist dan bi lahko trije naenkrat umrli, dva od strahu, en je pa že umrl. Ne. Bil je 4. maj 1980, ko je mama uletela, mi da so poslušali musko na glas in je mama uletela v sobo in je tako odprla, bilo je pokosilo in je rekla, foter je umrl. What the fuck? In pol pridala ven in foter seveda sedi v kuhni, bere cajtank, ne, na televiziji pa Tomaž Terček pove, da je Tito umrl. To je edina slaba izkušnja, v smislu, ne bom očeta zgubil. Foter je še vedno z nami, tako da, okay. Pozdrav očetu. Je. Yeah. Je. Yeah. In mami. Aha. To, o čemer zdaj govoriva, to, kar nam recimo glasba včasih da, pa je težko opisljivo, to, ko poslušamo glasbo, pa nas v hipu vrne nekam, nas prestavi ali nam... Ja. Recimo Ivanuša mi je takrat tudi rekel, ne, pogovarjali smo se o tem, da je to včasih kot te Magdalenice, ne, da pravi on, glasba, kateri se vedno znova vračamo, ima to funkcijo kot stare fotografije, te odpelje nekam, ne, ali pa recimo dementni ljudje, včeraj sem spet gledala te posnetke, ne, ko jim zavrtijo v bistvu glasbo iz njihovega, to so ljudje, ki so v bistvu izgubili vsak stik že komunikacijo za svojci in jih na novo poveže v bistvu glasba, ki jim jo dajo poslušati. Razsvetlijo se jim obrazi, vidi se, da jih priplavijo neki spomini in... Ja, ampak to je zato, ker so pač te zvoki, uh-huh. Ne, to je zdaj laično mnenje, yeah. Daleč od tega, da bi bil kakšen strokovnjak na to temo, ne. Ampak te zvoki sicer že otopelim možganom, bolnim možganom, karkoli, ne. Yeah. V nekem hipu jih vrnejo v neki lepga. Se pravi, te lepi zvoki, oziroma te zvoki so, to sem prepričan, povezani z nečem lepim iz njihovega življenja. Ne, ja. Ne to... nujno glasba sama po sebi. Uh-huh. Ne. Ampak tisto, kar je bilo povezano takrat tako. S tem doživljanjem. Prav, glasba je samo tist medij, trigger, ja. Karkoli. Stranski vhod v možgane, mislim, tako, da je nekdo rekel. Ja. Tako da jaz, če zdaj slišim nek song iz, ne vem, začetka 80-ih, pa ga nisem slišal že ne vem koliko dolg časa. Pri meni je še drug moment, ja, ok, da so lepi spomini in vse jim fajn, ampak jaz sem po 3 minutah pa pol zgrožen v resnici, ne, ker ne vem na pamet telefonske od mame in očeta, znam pa na pamet cel besedil 40 let starega komada. Ne? Pač možgani so čudni. Je pa glasba v bistvu nek univerzalni jezik, ne?
Vsi ga razumemo. Ja, mislim, zvok, jaz sem vedno pol malo korak stopil nazaj. Ne. Jaz dvomim, da bi tam neko pleme francoske Polinezije začel plesati, če bi slišal. Recimo? Golico. Golico. Ali pa bi. Imam, ampak ja, zvok, ja, ja, ja. Imam, melodičen zvok. Imam znanstveno... ja. Zvanstven odgovor pravijo, ne, Harvardska univerza je naredila raziskavo pred par leti in pravijo, da glasba nosi s sabo nabor edinstvenih kodov in vzorcev, ki so v resnici univerzalno razumljivi, v smislu, da iz značilnosti, kot so tonalnost, tempo, lahko ljudje razberejo pomene, ne glede na njihovo kulturno ozadje. Okay. Tako da neke stvari očitno so univerzalne. Seveda so. V njej. Se imamo ne tako malo doktorjev muzikologije. Mm-hmm. In sociologov in antropologov, ki lahko to razložijo in je fino. Ne? Ok, vzamem nazaj, nekje na francoski Polineziji nekdo skače na golico. Prav mu je, ne uživa tako, kot jaz. Razen, če ne slišim 33 krat v dveh urah. Pa neč, pa se ne. Kar se zgodi, a ne? Seveda. Iz onih razlogov, ki si jih prej opisoval. Ja. Ja. Mm. Ti si pač, tako kot sem začela ta pogovor, ti si radijska osebnost, ena od najbolj znanih v Sloveniji. A je to včasih prednost, je lahko tudi slabost, je lahko breme, je lahko odgovornost, ki je težka? Po vseh teh letih sam še vedno red delam radio. Aha. Jaz nimam vpliva in si ga v resnici ne želim imeti na to, kako mene drugi posredniki predstavljajo drugim javnostim. Kar se tiče hipnega odziva recimo na svoje delo, ki ga dobim, ko sem na radiju, imam, pač ločem nekaj. Nekaj, kad nekdo pokliče in je hudo jezen. Mm-hmm. Po vseh teh letih veš, da ni samo zaradi tega, kar si ravno kar rekel, ali pa to, ampak se je nalagal. Pač je nekaj katarzičnega v tem, da ti pokličeš na radio in steraš v kozi rok nekoga, ne. Andreja Karolija. Samo še pika na i, a sem jaz tam ali pa kdorkoli. Uh-huh. Isto je z ljudmi, ki pohvalijo, še vedno neka predzgodba vmes, ne. Mislim, predzgodba pred tem klicem. Pol je pa zdaj, ker največ odzivov hipnih, takšnih in drugačnih se dogaja pač digitalno, ne, je pa tako, ne, vsi anonimni troli, ki se bojo spoznali, kjer je moja kamera. Nekdo, ki pa karkoli napiše, pa je očitno za tem, se tudi za onimi troli so ljudje, ampak jaz zelo rad debatiram z ljudmi, ki so artikulirani in dejansko jaz ne rabim zmagati. Mislim, nihče ne rabi zmagati na koncu. Ne? Ampak če ti nekdo artikulirano pove, da ima A mogoče drugačno mnenje, najprej se mora na začetku obada strinjati, da govorijo samo o dveh mnenjih. Ne? Jaz lahko na radiju govorim in posredujem dejstva. Ne? Hkrati pa, ko komentiraš nekaj, ne, ta komentar je pač, srč komentar je mnenje nekoga o nečem. Tudi o nekaterih dejstvih. Ne, ampak večina ljudi pa samo reagira in potem so mnenja, mnenja, mnenja. Ko se mnenja začnejo kregati z dejstvi, adijo. Mm-hmm. Ne? Mm-hmm. Ni, mislim, adijo. Če pa lahko dva artikulirana ali pa več njih artikulirano debatira o neki zadevi, na katero imajo različne poglede, ergo mnenja. Ja, ne. Tako so se podcasti rodili. Da se nisva skregala. Ja, mislim, a je kakšen podcast, ki... Da se skregajo. Mislim, kregajo se. Ja. Ne, oziroma so glasno artikulirani, ampak nihče pa nikogar ne pošlje
v kozi rum. Ja, jaz imam včasih tukaj Luko Likasijaka, Gabrielčiča, pa Tadeja Troho, ki imata zelo različne poglede na politiko in debatirata včasih zelo, zelo sta spoštljiva en do drugega, moram reči. Se pravim, jaz sem zelo vesel, ko lahko, mislim, res, tudi če na koncu zgubim, to res ni bil stran vržen čas. Jaz tudi mislim, da debata, istočnica debate z nekogaršne strani ne sme biti, da boš nekoga spreobrnil. Ne? Ker mislim, da je bolj fino, če se ne nadoma na neznanem kraju, neznanem času, srečata dva, ki se nista nikoli srečala v življenju in imata enako mnenje o nečem. Pa se srečata naključno, ne govorim o zborovanju. Ne? Na zborovanjih imajo vsi enako mnenje. Eni pa še bolj enako mnenje. In prav je. Ne? Jaz bom vedno zagovarjal pravico vsakogar, da pove svoje mnenje. Ampak to je samo mnenje. Ne? Ne bom pa, ne rabim se pa strinjati z njim. Ne? Tako da, okay, ja, vprašanje na začetku je bilo... Če je to obremenjujoče, ne? Ne. Biti ta osebnost, nekdo, ki... V resnici mi nikoli ni zgodilo nič slabega. Enkrat sem imel opravka s pismom, ki ga nisem do konca odprl in sem ga nesel na kriminalistično policijo. Enkrat sem imel opravka z osebo, ki je žal imela diagnozo, ki je bila vzrok za njeno obnašanje. In je prišla na vrata, ne domov, ampak na radio. Ne vem, ta zadnja izkušnja tega, da sem znan ali karkoli, se je zgodila pred tednom dni na počivališču, na mednarodnem prehodu Šentil, ko se je šla hčerko gledati Rikija Gervaisa. In je prišel en avto, ki je tak čuden zvok. In sem pogledal in se videl, da je postojnska registracija. In ko sta prišla iz avta, ne mlad, ampak mlajši par, sem jaz tako, pač očitno Slovenca, sem rekel, ej, nekaj je narobe z avtom, nekaj vam ropota, neka plastika spredaj. Ne? In še prej sem jaz do konca povedal, je dekle, o, gospod Karol je mnogo. Ok, gospod, ja, I know. In recimo, da 95% je nekih pozitivnih vibov. Interakcij, ja, na nedomačem terenu, ne govorim o jetru ali pa o radio. Jaz mislim, da večina znanih ljudi ena na ena ima več pozitivnih, kakor negativnih izkušenj. Če pa se preselimo v digitalni svet, je pa, kot je nekdo zapisal, kako mlada garnitura kakšnih novinarjev že. In potem je ena novinarka odgovorila, da je ful všeč, kako brez imen. Ne, podmladek. Podmladek. Imenovana si bila za podmladek pri svojih 46 letih. Na zdravje. ja, tole bi še rekla. Zelo znane so v bistvu ta jutra, ali pa tudi če niso jutra, ko v živo glasbeniki nastopajo na Valu 202. Vedno so jutra. Vedno so jutra? Jutrni koncert se dogaja... Jaz si zvrtim kasnej. Jutrni koncert se dogaja tam in takrat. Ni, še enega koncerta jutrenjega nismo prej posneli. In so vsa v živo? Vedno? Tam in takrat. Tako. Kako je v bistvu občutiti z druge strani, torej ne kot poslušalec, ampak kot nekdo, ki je zrihtal to, da se to zgodi, ta vživo koncert, kakšen občutek drugačen je kot drugo tvoje delo? Neki let nazaj smo debatirali, se pravi, znotraj Vala
ni frakcij, so pa različna uredništva, športno, dnevno, glasbeno. In si, pač, vedno si želiš še več prostora v programu za kar svoje. Počneš. Tako. Ja, absolutno. Ne? Jaz sem si pa želel še več prostora v najbolj poslušanem delu programa za glasbo. Prva ideja niso bili jutreni koncerti. Sam, aloh, da bomo imeli malo več prostora za muziko. Ti si hotel direkt po unem tuširanju, o katerem si prej govoril. Ja, mislim, ja. Ne, jaz zelo rad, tega že prenesni, mogoče bo celo Radio Slovenija prvi, ki bo to naredil. Za razliko predvsem od Združenih držav, prenesni formata Talk Radio, ki je izjemno dober format. Nekoč. In jaz brez težav prisluhnem na radio 15 minut dolge informativne oddaje, še več prav je, da so. Rad prisluhnem 20 plus 30 minut dolgim tematskim oddajam. Ne. Nekim, samo da neki je, po vsakem drugem songu, pa ne tako moram. Ne. Zakaj pa ne bi teh dvakrat stran vržemo, pa imamo placa za 5 songov? Skupaj. Ok, in se je začel razvijati. Ampak zjutri pa lej, vse en moreš, ne, pa je lahko promet, pa je lahko uno, pa je lahko tret, pa četrt. In pa smo nekako prišli do tega, zakaj ne bomo skontere. Ne? Da vidimo, kakšne stanje dohaje glasbenika ob 8. zjutraj. In to prvi špil je bil 2018, če se namotim. In to je bilo tako, to je bilo dejansko. Če moj probati, dejmo. In sem poklical Nešo, predvidevam, da v ponedeljek pred sredo. In sem mi rekel, le, jaz bom to idejo, a bi, pa ne rabimo delati produkcije, sam klavijatura pa ti. Mislim, ki je ženska, res A, pianistka, B, avtorca, C, izvajalka. Ja, lahko, ampak a imate kakšno klaviaturo viško tam? Se rekel, lej, bomo zrihtali, ne? Samo big band pa vse. No, glavno smo zrihtali klaviaturo. In ne še prišla, neč v torek na vajo. Zdaj imamo vaje en dan prej, ker želimo, da zveni tako, kot se spodob. Ona pa šla, moja ene, 20 do 8 zjutraj v sredo in se sedla za ono in pičla in je bilo... In pol na koncu povej, ti ja veš, da ena tipka ne dela, ne? Slišati ni bilo. Tako da... Ja, in ja, v bistvu in pol ta želja dati muskorterjem plec zjutri, ki je najbolj poslušen del. Ok, to, da se je video priklopil, prav, ampak jaz ne gledam. Mislim, meni, ne bojo kamere, ampak niso moji. To... In pol pač skozi, in vedno sem postavil sezone, se pravi ne, da ne veš, mislim, veš, kdaj bo začel, pa ne veš, kdaj bo konc. So sezone, ne vem, 6-7 špilov v sezoni, pa pol je, ne vem, poletni premor ali karkoli, pa spet jesen, pa tako. In pol, in to je približno eno leto, je bilo, ne bom rekel moledovanje, vsi glasbeniki so se odzvali, nagovorjeni in gor dol. Ampak pol je to vse bolj preraščalo to, da je z moje strani prihajalo do želje, da bi ali tisti, ki še niso nekjer, pa sem jih jaz ujel, ali pa kolegi nekje, in ok, pejmo, dajmo jih, ne, dajmo. Ali pa veliki izvajalci, ne, pri njih sem pa skor, oziroma ne sem skor, ampak zahtevam, da si želim, da odigrajo kaj novega, ne. Tako da, ja, in je res, ne, v torek pridejo na vajo in je fino in se zabavamo in posnamemo neke napovednike pa za državno mrežo pa te stvari. Tako se imamo fino fajne ene 3-4 ure, pa se pa zgodi sreda zjutraj, ne, jaz sem na radiju že od 5, oni pa, oni morajo pa, morajo prijeti pa najkasneje 7 pa 15, ne.
Spravi vsi te obrazi, 7-15. Neprecenljivo. Ampak skriti javnosti. Pol ob 8 so že budni in to. In ja, je, v bistvu je proti vsem njihovim navadam in to, ne, pač igrat in to igrat na polno, tako zgodi, ampak sem vesel, da pride samo en trenutno ostaja neizpolnjena želja in ne bom ga. Ne bom ga imenoval. Ne. Mislim, en del sem že razkril, ne. Čeprav, ne, zdaj, če rečem, ne bom ga imenoval, ni nujno, ne, dokler se ne deklarira ali kako. A je glasbenik ali ni glasbenik? Glasbenik, aha. Dobro, ne ostane pol skrivnosti. Ali glasbenik. Mislim, ko bo, tudi ko bo, ne bom povedal, da je to ta, da je ki se je... to bilo to. Aha, ne, okay. Ne. Smo pred poletjem. Pri meni, če bi ga neka glasba napovedala, bi bila to Morčiba. Pri tebi, kaj napove poletje? Vse odvisno od tega, kje sem. Uh-huh. Ne? Se pravi, so z zamikom morda letoske in mehiškega, morda na prejšnje leto kaj francoskega. Ja, klape ne, no. Rad klapsko petje. Navdušil nad klapskim petjem me je Džiboni, okay, oziroma njegov oče, ki je to raziskoval. Ampak vse, kar se prodaja za klape v zadnjih 10 letih. Niso klape. To je to. Mm-hmm. V zvezi s poletjem bi te še za festivale vprašala? Ja. Ker smo v obdobju festivalov, a ti kam greš? Kako jih doživljaš? Nimam plana za letos na enega festivala. Festivali, če so organizirani v smislu, da ko sem hodil med različnimi odri, ni prihajal do kakofonije, se pravi, da je bilo prizorišče urejeno in tako, da je bil špil, pa ne, še dva špila, ne. Drugač pa v resnic razumem in jih podpiram, domače in tuje, so optimalna, idealna možnost, da nekdo nakupu vid precej tistih, ki se jih želi videti, za precej manj denarja, kot če bi hodil na posamezne koncerte. Masa ne tako zelo. Mi ni všeč, če je to 50, 60, 100 tisoč ljudi. Plus tega, ne, razen ta največjih fontov na plakatu, nihče ne špila celega koncerta. Kar se mi pa zdi, da je zelo, zelo, vsaj zaradi svojega dela, ne, zelo, zelo pomemben, da če že grem na koncert od nekoga, da dobim vse. Ne, ne samo festivalu prirejeno minutažo, ki je ponavad, ker je festival in ker je zelo raznolika in ne ciljna publika v obe smeri, sestavljen iz nekih preverenih songov. Tako da, ok, festivali cool, predvsem zaradi obiskovalcev, ker dobijo na kupu veliko. Če si pa malo bolj zahtevan, pa mogoče niti ne. No. Festival, najboljši festival v lajfu. Ja. Pivo in svet je prvo po koronsko. Resno? Ja, mislim, to, v resnici res ne jaz, ne vsi, ki delajo produkcijo radijsko, seveda pa še bendi, nismo zavedali, koliko smo pogrešali to. Kako, mislim, pa takrat so bila še pravila, ne, ampak nekaj, mislim, so bile omejitve, pa to
to zelo štoraste. Ampak se prvo spomnim, pa nip, zasedbe pa tako ne. Nipka je pripelo band. Wow. Ne? Mislim, Nipka je meni cool. Nisem pa vedel, da uživo funkcionira do takrat s takim bendom. Mislim, to je bilo funka na manka, to je bilo res dobro. Ne rabil biti vsi songi, ne vem kaj, ampak to, kako je to zvenel. Pa so bili, šank rock so bili akustični in je bilo ono, pač doma so bili, tako rekoč, ne. Pa so bili Tribute to Love oziroma Hamo, ti si bil, wow, res. Ampak ne govorim zdaj sam zato, ker nas ni bilo. Res so, toliko so si želeli vsi imenovani. Mm. Toliko biti tam, špilati in še to dobro špilati. Tako da so res po moje vadili vsi našteti. In pa še Bigfoot Mama, tudi akustična izvedba. Ja, ne? Re, mislim, res bil najboljši festival v lajpu. Ok. Andrej Karoli, hvala lepa za gostovanje. Hvala, da si bil moj gost, da si prišel na NN. Z veseljem. Kaj bi zdaj zavrtel za konc? God is a DJ, Faithless. Ok. Hvala tega še. Pa lahko dve uri. Tega pa lahko dve uri? O ja. Okay. Ne vem, kakšno stanje dohaja, ampak ja. Dobar. Lahko. Hvala. Prosim.